Vlada po 20. septembru pač ne bo več dela svojimi polnimi pooblastili, upravni aparat se bo praktično ustavil, tekoči posli so danes veliko, veliko premalo za to, da bi odgovarjali na številne izzive, s katerimi se soočamo doma in v tujini. To bo pomenilo, da se bo Slovenija praktično kot ena velika barka zaustavila in praktično potem brez krmiljenja in brez pogona bila prepuščena, ko bi rekel, tokovom zgodovine in usode, ne da bi kdo držal krmilo v rokah. Jaz mislim, da je to slaba odločitev za Slovenijo, vendar imajo pravico poslanci, da presodijo, da je morda ta vlada za to Slovenijo še slabša. In to pravico imajo in pustimo jim, da jo vzamejo resno v svoje roke.